Dobro jutro, želim vsem tokrat ena taka solo analiza, razen seveda, če se mi ne želi kdo priti mikrofonček spodaj levo, je seveda vsem na voljo, če želite kaj dodati, kakšno razmišljanje o tekmi, ali pa spodaj desno, če želite kakšen komentar pustiti, pa ga bom prebral, ampak vsaj, ko gre za to analizo, pa se mi danes Blaž in Marko nista mogla pridružiti, tako da boste morali potrpeti mene samega, vsaj za nekaj časa, če se seveda kdo ne pridruži. Kot vedno bo ta posnetek potem na voljo tudi na YouTube kanalu Sportinfo in tudi na vseh podcast platformah, tako da nas lahko tudi tam poslušate, tam sledite in seveda, če nam tam tudi kakšen všeček namenite, bomo tudi hvaležni, ker to pomaga pri večji opaznosti teh analiz. Ampak ja, dajmo kar začeti. Lakersi proti Hawksom, druga tekma v 2 večerih za Lakerse. Hawksi so pa spočiti jih pričakovali v njihovi domači dvorani. Zato smo seveda mnogi pričakovali poraz, še posebej po tisti najavi, da morda Luka in LeBron ne bosta igrala. Luka je staknil pred včerajšnjo tekmo proti Kingsom eno lažjo poškodbo prepone. Po tej tekmi je povedal, da je imel še vedno neke lažje težave, ampak da bo verjetno jutri bolje videl, kako bo, ampak v vsakem primeru ne gre za tako resno poškodbo, da ne bi igral. In seveda za voljo njega in tudi LeBrona, ki sta zdaj oba zaigrala na tej tekmi, so Lakersi to tekmo tudi prepričljivo dobili, čeprav seveda tista glavna razlika je pa bil tudi pri donosu ostalih igralcev, ki je bil praktično neopazen oziroma neobstoječ na prejšnji tekmi proti Kingsom. Tokrat so pa vsi dodali nekako svoj delež na obeh straneh parketa in tekmo praktično že odločili po prvem polčasu. Po prvem polčasu so dosegli že 71 točk in prepričljivo, 81, še več, narobe sem se štel. 81 točk so dali že po prvem polčasu, vodili za 21 proti Atlanti. In potem to prednost tudi povečali na več kot 30 točk. Na koncu pa jo skoraj da zapravili. Tretja četrtina je bila zelo slaba in v tretji četrtini, deloma tudi v zadnji četrtini, začetku zadnje četrtine se Atlanta uspela približati na samo 10 točk zaostanka, potem je to prednost so Lakersi nekaj časa držali in potem, ko se je Luka vrnil na parket tam nekje 10 minut pred koncem zadnje četrtine, so potem v naslednjih 3 minutah spet ustvarili 20 točk prednosti, šli na dovolj visoko prednost, da so lahko potem tekmo brez večjih problemov pripeljali do konca in na koncu celo namenili nekaj več počitka Luki, pa seveda tudi LeBronu in ostalim nosilcem, tako da so potem tiste smetarske minute oziroma garbage time minute na koncu odigrali rezervisti. Predvsem na tej tekmi, za razliko seveda od prejšnje, jih je krasil odličen met za 3 točke. Če smo včeraj govorili o tisti izjemni strelski predstavi Kingsov, so tukaj Lakersi imeli precej boljšo predstavo. 56% so bili za 3, 19 od 34 trojk so zadeli, medtem ko so bili Atlanta Hawksi samo 28% in zadeli samo 13 od kar 46 poskusov za 3. In to je na koncu tudi bila tista glavna razlika, tako kot včeraj, ko smo govorili o trojkah, kot o tisti glavni razliki. Tako je tudi na tej tekmi danes bilo podobno, oziroma skoraj da isto, čeprav so Lakersi tudi v ostalih kategorijah recimo dobili prepričljivo to srečanje. Skok so dobili za 15,
Na koncu izgubili tudi, izgubili so več žog, ampak po izgubljenih žogah niso dobili veliko točk iz protinapadov. V točkah iz protinapadov je bilo 14-16 za Atlanto, kar ni slabo, mislim, za Lakers, seveda. Predvsem zaradi tega, ker je Atlanta seveda izjemno hitra ekipa, ki sodi med 5 ekip v ligi, ki do največ točk v tranziciji, največ točk v protinapadih, precej preko 30 točk, tako da če jih zadržijo na 18 točkah in že spet, kljub temu, da so igrali drugo tekmo v 2 večerih, Hawksi pa bili spočiti, je to v bistvu zelo dobro. Take ekipe, profil takih ekip, kot so Atlanta Hawksi, take ekipe so letos s Lakersom povzročale ogromno težav na tekmah. Hitre ekipe, atletske ekipe, ki tudi dobro mečajo za 3, tokrat sicer seveda Hawksi niso dobro metali za 3, ampak to je profil ekip, ki recimo veliko mečajo za 3, to vedno počnejo, pa tudi Hawksi, tudi ko njihov odstotek ni dober. Take ekipe so letos povzročale Lakersom ogromno težav in tudi Hawksi so jih premagali, ko so Lakersi kakšen mesec pa pol nazaj gostovali v Atlanti, oziroma zdaj že 2 meseca nazaj gostovali v Atlanti, so izgubili tisto tekmo z visoko razliko. Mislim, da je bilo na koncu 20 oziroma več kot 20 točk razlike in tekma bila odločena tam že zgodaj v zadnji četrtini. In tudi tokrat je seveda taktika Hawksov bila povsem ista, držali so izjemno hiter tempo, ves čas poskušali z tem ritmom igre ubijati Lakerse, jih utrujati seveda, glede na to, da so igrali tekmo včeraj. In se je zdelo, da se bo ta njihova taktika v tisti tretji četrtini tudi obrestovala. V tretji četrtini se mi je zdelo, da se je dejansko Lakersom začela malce poznati utrujenost in so za voljo tega seveda tudi Hawksi se približali na tistih 10 pik razlike, ki sem omenil. To je bila ta najmanjša prednost, na katero so se, oziroma najmanjši zaostanek, na katerega so se uspeli približati, potem pa v zadnji četrtini so Lakersi spet odigrali dosti bolj resno, zavzeto. V tretji četrtini sem dobil tudi občutek, da so se morda Lakersi začeli malce preveč poigravati. Nekaj napadov je bilo, ker so celo preveč podajali, ne premalo, kar je mogoče včasih problem, ampak so začeli celo prajati in preveč komplicirati v igri, ko bi lahko hitreje in brez komplikacij nekatere napade zaključili. Ampak ja, v zadnji četrtini je prišla potem ta razlika v predvsem izkušnjah, mislim, da do izraza, in seveda dober met Lakersov, ko je bilo treba, so tudi v zadnji četrtini potem zadeli nekaj teh odprtih, neoviranih metov za 3, ki jih ravno proti Kingsom niso zadevali. Tam so pa od 35 neoviranih ali povsem neoviranih metov za 3 zadeli samo 5. Tako da je seveda ta razlika med tema obema tekmama praktično kot noč in dan, in se seveda lahko sprašujemo, zakaj so tokrat odigrali toliko bolje in tako bolje zadevali v primerjavi z prejšnjo tekmo, ker Kingsi recimo niso igrali boljše obrambe, Atlanta boljša obrambna ekipa, je v osnovi preprosto šlo samo za te zgrešene mete, ki jih moraš zadeti. In včasih se take tekme tudi zgodijo v sezoni, ne glede na to, kako igraš, kako zavzeto igraš, ampak včeraj se mi je dejansko zdelo, da je Luka igral 1-5, danes smo pa videli pač dvoboj 2 ekip in s tem, ko so ostali dodali svoje, je bilo to več kot dovolj potem za končno zmago. V prvem polčasu je Luka zopet dosegel prek več kot 20 točk, 23 točk, 7 podaj in 4 skoke že v prvem polčasu. LeBron je imel 12 točk, 7 podaj in 4 skoke v prvem polčasu. Na koncu sta zaključila Luka z 27 točkami, 12 podajami, 5 skoki in 1 blokado. LeBron je bil pa zelo blizu trojnega dvojčka, 31 točk, 10 podaj, 9 skokov.
In tisto morda, če se malce pogledamo Lukovo igro na tej tekmi, tisto, kar morda je en razlog za optimizem za naprej, je boljši met za tri. Vsaj v prvem polčasu, v drugem je potem tudi on zgrešil nekaj trojk. Čeprav mislim, da je tudi pri njemu seveda bila to posledica utrujenosti in težkih nog, ampak že celotno sezono se vidi, da mu trojka preprosto ne steče, kljub temu, da gre za iste mete, ki jih je recimo v preteklih 2 sezonah zadeval tam z 38%. To sezono mu pa te meti do sedaj preprosto še niso stekli, še vedno ustvarja več kot dovolj separacije, več kot dovolj prostora, recimo pri step-backih in ostalih metih, in je tudi s pol razdalje izjemno učinkovit. Letos je med najbolj učinkovitimi igralci s pol razdalje, tudi pod košem, kjer zaključuje z 90% to sezono, kar je res seveda izjemno visok odstotek tudi za tiste centre, ki samo lobe pospravljajo v koš. Ampak trojka mu pa še ni do zdaj stekla in mislim, da bi moralo prej ali slej priti do neke te pozitivne regresije, tudi min, kot pravijo ta ameriški izraz, za katerega niti ne vem, kako se natančno prevede v slovenščino, ampak zagotovo ga vsi poznate. In mislim, da mora slej se njegov met izboljšati, ker je preprosto boljši strelec za 3 točke, kot je bil do sedaj v sezoni, in upajmo, da mu uspe zdaj povezati nekaj dobrih ostrostrelskih tekem. Na tej tekmi je zadev 5 od 9 trojk, na koncu 56%. Seveda 56% za 3 točke ne bo na vsaki tekmi, ampak to je ta positive regression to the mean, ki ga omenjam, in verjetno za voljo tega, da je imel za njegove standarde seveda kar nekaj precej slabih tekem, šuterskih tekem, strelskih tekem, bi mogel imeti zdaj nekaj izjemno dobrih in upajmo, da se bo ta trend tudi naprej ponavljal, ker ne nazadnje to mu tudi malce olajša potem delo v napadu, malce več prostora mu da v prodorih, ker ga morajo še toliko bolj tesno pokriti, vsaj ko ga prevzemajo. In obenem mu ni treba to garati za koše, kot more, seveda v pol razdalje ali v prodorih, ko igra izolacijo. Je seveda dosti lažje, če lahko recimo iz pol tranzicije ali pa tudi na postavljeno obrambo zadaneš kakšen step back, in upajmo, da se bo to zdaj vnaprej spremenil. Česa bi se lahko še dotaknili na tej tekmi? Omenili smo tiste glavne statistične kategorije. V bistvu se kaj dosti ni še za povedati oziroma za dodati o tej tekmi. Atlanta zdaj po trejdu Traeja Younga gre v neko drugo smer, ampak še vedno so pa konkurenčna ekipa, dobra ekipa in ekipa predvsem, ki je to sezono dosti bolje igrala, neprimerno bolje igrala brez Traeja Younga kot z njim. In mislim, da ko se bojo zdaj malce uigrali tudi z CJem McCollumom in Coreyjem Kispertom, ki so jih dobili v tem tradu za Traeja Younga, bojo še dosti boljša ostrostrelska ekipa. Corey Kispert je tak zelo dober ostrostrelec, ki lahko tudi nekaj v obrambi doda. CJ McCollum je seveda veteran, znan igralec, izkušen igralec, ki bo lahko deloma nadomestil recimo Traejev playmaking in scoring. Sicer ni seveda tako dober podajalec, ampak ko gre pa za doseganje košev, je pa verjetno tudi na tej točki še nekaj boljši od Traeja Younga. In tudi na tej tekmi sploh ni bil slab, 48% met, 25 točk, 3 podaje. Ko se bo bolje uigral z ekipo skupaj s Coreyjem Kispertom, seveda mislim, da bojo playoff ekipa na vzhodu in ekipa, ki bi morda lahko v prvem krogu celo koga presenetila, obenem pa seveda se pozicionirajo tudi še za kakšen velik trade. Potencialno se govori o tradu za Anthonyja Davisa, so se že pogovarjali z Dallasom o tradu za Anthonyja Davisa in morda se to lahko še zgodi, obenem pa so se tudi omenjali v tradu za Giannisa Antetokounmpa. In
tudi tukaj bodo verjetno zraven v igri. Tako da bo zanimivo videti, kako bodo zdaj v naslednjem letu oziroma do konca te sezone in potem poleti spremenili to ekipo. Na drugi strani smo pa seveda v Lakersih več ali manj že vse povedali v teh naših analizah in analizih. Vemo, kakšna ekipa je to. Tisto, kar je seveda pozitivno, nekako še vedno na zahodu imajo 24 zmag, 14 porazov, trenutno še vedno so tam v ritmu, oziroma njihov pace je tam preko zmag, vsaj 50 zmag v tej sezoni. Kar pa ni nujno, da bo na zahodu dovolj za playoff, vsaj za direktno uvrstitev v playoff, za eno od prvih 6 mest. Namreč med drugim in pravzaprav 7. mestom so ekipe izjemno izenačene. Med 2. in 6. mestom imajo pa ekipe praktično enako število porazov. San Antonio na 2. mestu ima 13 porazov, Denver na 3. 13 porazov, oba tudi 27 zmag, enak skor, 27 zmag in 14 porazov, potem Minnesota in potem Lakersi, ki so odigrali 3 tekme manj od Minnesote, imajo 24 porazov in 14 zmag. Torej, če zmagajo naslednje 3 tekme, se lahko izenačijo z Minnesoto po številu tekem in seveda razmerju zmag in porazov. Houston Rocketsi pa 23 zmag in 14 porazov. Tukaj v bistvu lahko ena tekma zdaj, ena zmaga ali en poraz pomeni to, da se pomakneš za 2, 3 ali celo več mest niže na lestvici, ali se pa za toliko mest dvigneš, in pričakujem, da bo nekaj podobnega zdaj več ali manj do konca sezone. Na zahodu bo zagotovo vsaka zmaga oziroma na koncu zmaga ali 2 bosta ločili verjetno ekipo, ki bo imela prednost domačega parketa, se pravi eno od 4 najboljših ekip, pa morda ekipo, ki bo v play-inu na koncu, na 7. mestu. Več kot par zmag, 2, 3 zmage, mislim, da ne bojo ločile te ekipe. In tukaj je seveda pomembno, da Lakersi še naprej zmagujejo na tistih tekmah, kjer imajo to možnost, in potem bomo pa za naprej videli, kako bojo spremenili ali okrepili ekipo za boje proti tistim najboljšim ekipam, kjer pa seveda do zdaj letos nekako niso bili konkurenčni in so te njihove luknje, ki jih imajo v postavi, bile preprosto prevelike, da bi lahko premagali te ekipe. Ravno nasprotno, več ali manj so do zdaj vedno z visoko razliko izgubljali. Tako da zdaj bo tisto, kar bo najbolj zanimivo v naslednjih nekaj tednih, v naslednjih 2, 3 tednih, seveda prestopni rok in vse novice povezane s tem. Tukaj pri Lakersih se govori seveda tudi o kakšnih potencialnih spremembah, morda ne nujno spremembah, ki bi okrepile ekipo, ampak spremembah, ki bi morda jim dodale kakšen dodaten pik, izbor na draftu in več, recimo temu, municije v navednicah za kakšne dodatne poteze, ki bi jih lahko poleti naredili. Sicer so aktivni na trgu, se pogovarjajo in so v kombinacijah za različne trade, ampak nekako nimajo dovolj dobrih assetov, torej recimo temu igralskih dobrin, in samo en first round pick, samo en izbor v prvem krogu na voljo, ki ga lahko tradeajo, da bi lahko bili konkurenčni za kakšne konkretne izboljšave, oziroma za izboljšave, ki bi lahko ekipo dvignile na nivo tistih največjih, najboljših ekip zahoda, najboljših ekip lige, oziroma tistega najbolj resnega kontenderja, kot je recimo seveda Oklahoma ali pa tudi Denver Nuggetsi, ki mimogrede ravno zdaj tudi kažejo svojo globino in svojo moč, ko zmagujejo tudi brez Jokića. Zdaj so ravno po noči zmagali na 4. tekmi od zadnjih 5 tekem in so seveda se tudi brez Jokića zdaj v bistvu dvignili na lestvici, kar seveda nazorno kaže na to, kako dobro in močno ekipo imajo.
In Lakersi preprosto niso še na tem nivoju. Vprašanje pa je, kot sem dejal, če sploh lahko kakšen trade letos jih spravi na ta nivo, za voljo seveda tega, da ne morejo tradati cele vrste first round pikov, ki bi jih potrebovali za kakšen tak trade. Tako da bo zanimivo videti, no, kakšne spremembe, če sploh kakšne bojo naredili. Jaz upam, da bojo nekaj naredili in da bo vsaj zaradi tega malce bolj pestro. Ne dvomim pa, da bo tudi sam prestopni rok zanimiv in da se obeta še nekaj večjih tradeov tudi v tem prestopnem roku. Ja Morant ne nazadnje je na voljo in tukaj je tudi agent LeBrona Jamesa predlagal en trade, ki ga pa Lakersi zagotovo ne bodo naredili, ne glede na to, kako si želijo. In je jasno, seveda, da LeBron in njegov agent, Clutch agencija, pritiska na Lakerse in želijo, da naredijo nek trade, neko spremembo v ekipi. Vprašanje pa je, seveda, koliko je to smotrno na tej točki, če ne postanejo potem tisti res najbolj resni kontenderji oziroma kandidati za naslov, ker to pomeni seveda, da bodo potem poleti teže naredili kakšne spremembe, oziroma če zdaj seveda porabijo svoj first round pick, potem ne bodo imeli poleti več first round pickov, ki bi jih lahko skupaj tradali za kakšnega boljšega igralca oziroma kakšno res konkretno ukrepitev. Bo zanimivo videti, no, ta trenja, ki zdaj obstajajo na relaciji med Clutch Sportsom, LeBronovo agencijo in seveda njegovim agentom Richom Paulom, in na drugi strani Lakersi, so več kot očitna. In tudi tista izjava, o kateri smo že včeraj nekaj malega govorili, LeBronovega agenta na podcastu, o tem, da bi on tradal Austina Reevesa za Jarena Jacksona Juniorja, seveda sodi v to strategijo pritiskanja na Lakerse, ustvarjanja pritiska in jasnega signaliziranja, kaj si želijo. Čeprav ne bi bili boljša ekipa, in ravno to je tisti problem pri teh debatah, ki jih ima zdaj Rich Paul javno, ustvarja seveda dodaten nemir oziroma tenzije v slačilnici, ker zagotovo si Austin Reeves seveda se ne počuti najbolje, če ga agent njegovega soigralca poskuša javno tradati, ne samo agent, ampak tudi njegov prijatelj, zaupnik, ne nazadnje tudi trener. Saj smo videli par tekem nazaj, kako je Rich Paul med tekmo še z LeBronom govoril in je potem LeBron po tekmi povedal, da mu je dejal napotke, kako ne igra, kar je seveda zame skrajni absurd. Ampak tako je, no, ko imaš zelo dobre prijatelje iz otroštva v svojem življenju, jim ne moreš reči ne, ali pa da je umir se v določenih situacijah. Čeprav seveda Rich Paul tudi kaj dela, je na tej točki že zelo izkušen in premeten agent, ki zelo načrtno počne te stvari in seveda želi prilagoditi ekipo čim bolj LeBronu, ne pa Luki, vsaj ko gre za to sezono, ker v prihodnosti je seveda jasno, da bo to, ko se LeBronu upokoji, Lukova ekipa v celoti. Zdaj je pa nekako to še ekipa v tem transdobju med dvema administracijama, med LeBronovo in Lukovo, ki potem sledi, ko se LeBron upokoji. In tukaj mislim, da zna biti še zelo pestro. No, nekaj ljudi, podcasterjev iz Los Angelesa, oziroma ki spremljajo Lakers, z nekaterimi sem govoril in nekaj jih misli, oziroma dva mislita, da bi lahko prišlo do kakšnega pogovora med LeBronovim agentom in Pelinko tudi na temo kakšnega trejda. Seveda je to odvisno pa tudi od tega, kako bo šlo ekipi. In dejstvo je, da v vseh teh težavah so še vedno, vsaj ko gre za njihovo razmerje zmag in porazov, še vedno dovolj dobra ekipa, so še vedno ena od najboljših ekip v ligi, saj če gledamo samo že spet njihovo razmerje zmag in porazov, so med sedma, se lahko natančno pogledam, so v bistvu sedma ekipa v ligi in že spet praktično identično oziroma zelo podobno razmak in porazov kot naslednje 4 ekipe. Tako da so blizu, ampak še vedno dovolj daleč. To je zdaj ta v bistvu
problem, dilema, v kateri so z Luko, LeBronom in seveda tudi Austinom Reevesom, imajo dovolj individualnega talenta, da lahko samo za voljo tega individualnega talenta recimo naberejo precej zmag, so tako visoko na lestvici. Ampak po drugi strani pa ekipa okoli njih, oziroma preostali roster, je pa tako slab, da se to seveda potem pozna proti tem najboljšim ekipam, ki pa imajo seveda na rosterju vsaj 10, če ne 11, 12, ali pa v primeru Oklahome vidimo 15 igralcev, ki lahko igrajo v rotaciji, lahko igrajo velike minute in lahko tudi več ali manj skoraj da enakovredno nadomestijo pa ne igralce. Tega Lakersi nimajo. Tudi zdaj pri Nuggetsih smo videli, sej ni samo Jokić, ki zdaj manjka že nekaj tednov, ampak na začetku te njegove odsotnosti sta nekaj časa manjkala tudi Brown in Aaron Gordon. In to so trije v bistvu od 5 starterjev. Pa so kljub temu recimo ostali nad vodo, kljub temu zmagovali več kot zgubljali. In tudi to kaže, kako globoko rotacijo ima Denver. Sicer nimajo ravno 15 igralcev, s katerimi lahko igrajo, ampak jih imajo pa 12-13 recimo, s katerimi lahko igrajo, 12 vsaj. Lakersi jih imajo 6, 7, recimo pogojno, in govorimo o igralcih, ki jim lahko zaupaš. Ravno, ki jim lahko zaupaš v play-offu, ki jim lahko zaupaš na tekmah proti tistim najboljšim ekipam. In več kot kakšni 6, se pravi Luka, LeBron, Austin Reeves, ko se vrne. Potem se v bistvu že skoraj da ustavi, ravno to je problem. Sicer tukaj lahko dodamo med te igralce, ki so lahko recimo v rotaciji večjih NBA klubov, tudi seveda Aytona, Laravio, Smarta, Hachimuro recimo. Ampak to je pa pol to v bistvu. Recimo, če bi gledali zdaj te igralce, ki sem jih že omenil, recimo Laravia, Smart, Hachimura, vprašanje, tudi Ayton, vprašanje, če bi oni bili, ne bi bili v rotaciji tistih najboljših klubov, oziroma med 7, 8 najboljšimi igralci, recimo kakšne Oklahome ali pa Denverja, ker imajo preprosto vsaj 7, 8, ne 9 ali več boljših igralcev. In pač ta roster Lakersov je tam od 4. mesta na rosterju do 15. tako luknjast, da ja, verjetno nobena spega ne bo popravila do te točke, da bi se lahko res borili s tistimi najboljšimi ekipami, in zato je morda možno, da pride do recimo kakšnega trada LeBrona, v katerega sicer ne verjamem, ampak vsaj do kakšnih pogovorov med agentom in Pelinko, GM-om morda pride, morda pa tudi do trada kakšnih drugih igralcev, teh, ki sem jih zdaj omenjal, za kakšen second round pick, za mogoče, ne vem, kakšnega mlajšega igralca, expiring, torej iztekajoče pogodbe za kakšnega mlajšega igralca, mogoče absorbirajo kakšno pogodbo na ta način, ali pa, kot sem že omenil, kakšen pik dobijo iz tega. Mogoče lahko tudi za te iztekajoče pogodbe dobijo kakšnega second rounderja, recimo zraven kakšnega igralca. Zdaj, to sta seveda dve smeri, v kateri lahko grejo zdaj v tem prestopnem roku. In jaz mislim, da nekaj od tega morajo narediti. Če bojo vztrajali s to postavo, če LeBron, Austin Reeves in Luka skupaj igrajo do konca sezone, potem bi bilo verjetno bolje, da poskušajo okrepiti to ekipo in da morda, če se pojavi možnost za kakšen trade, tudi dajo tisti first round pick, ki ga imajo. Druga opcija je pa, da si pridobiš več pikov in potem šele poleti delaš spremembe in rečeš pač, to je tranzicijska sezona, prehodna sezona, jasno je, da naslova ne morem. A se splača zdaj, ne vem, neke trade dela, dati ta first round pick, ki ga imamo, zato da mogoče iz prvega kroga pridemo v drugi krog play-offa in potem v drugem krogu izpademo, ali bolj pametno, da recimo potem poleti naredimo neke bolj konkretne spremembe in porabimo te pike, ki jih bomo takrat imeli potem za kakšne bolj večje trade. To je ena od smeri, za katero se morajo odločiti.
in nekaj od tega, in seveda se tega plana potem držati dosledno naprej. Samo najslabše pa mislim, da bi bilo, če ne bi nič naredili do konca sezone. Da v tem prestopnem roku ne bi trejda, ki bi potencialno izboljšal ekipo, ne trejda, ki bi jim, recimo preko katerega bi dobili dodatne pike za kakšne premike poleti, ki bi morda jih naredil malce slabše tudi, ampak tem poleti seveda toliko močnejše v tistem prestopnem roku in na prostem trgu, kjer bi lahko naredili večje spremembe. Mislim, da eno od teh dveh opcij morajo izbrati in v eno od teh dveh smeri potem iti naprej. Najbolj razočaran pa bom, če ne bojo nič naredili, če bojo stagnirali, ker potem pa vemo, kaj je ta ekipa, nedomet te ekipe in v bistvu bojo vsi spacei po tekmah praktično nepotrebni, ker na nek način so že do zdaj bili, ker vedno praktično razlog za poraz Lakersov isti in razlog za zmage isti. Nikoli ni recimo kakšnih, vsaj načeloma ne, kakšnih večjih presenečenj ali pa nihanj tukaj in je na tej točki je že več kot jasno, kaj je ta ekipa, česa je sposobna, kakšen je njihov domet in zato seveda ne bi rad še do konca sezone spremljal istih, enakih tekem po istem receptu, ampak bi raje videl neke spremembe v ekipi, že spet v eno ali drugo smer. Za nekaj se treba odločiti, samo stagnacija je tisto najslabše za njih na tej točki, predvsem seveda tudi zaradi tega, ker če želijo zgraditi resnega kandidata za naslov, resnega kontenderja, potem morajo to že zdaj začeti delati. Morajo izkoristiti ta prestopni rok, naslednje poletje oziroma to poletje prestopni rok in potem morda še naslednji februar in naslednje poletje. Dejstvo je, da že spet, ko govorimo o rosterju 4 do 15 oziroma potem, ko bo LeBron odšel poleti in če bojo seveda zadržali pričakujemo lahko, da bojo podpisali Jarja, bo to v bistvu pomenilo 3 do 15, da bo roster treba zgraditi okoli Luke in Jarja in jih čaka toliko dela, da če želijo to narediti v doglednem roku, v relativno kratkem času, kar še vedno pomeni leto ali leto pa pol, potem morajo zdaj začeti. To je tisto, kar je pa drži kot pribito in kar je povsem jasno, zato je seveda tudi pomembno, da ne bo stagnacije, ne bo čakanja in sedenja nekako pri miru brez kakšnih konkretnih potez. Nič, to je to v bistvu za to analizo in bom v bistvu na tej točki zaključil. Hvala, da ste se pridružili in poslušali. Upam, da se nam pridružite tudi po naslednjem spaceu. Mislim, da Lakersi zdaj igrajo v četrtek, če se ne motim. Naslednjo tekmo tako iz četrtka na petek igrajo proti Charlotte Hornetsom in potem v soboto proti Trailblazersom in potem še nedeljo proti Raptorsom. Torej, ta teden 5 tekem v 7 dneh, izjemno nabit urnik, izjemno težak urnik, zdaj potem sledijo 3 tekme v 4 večerih, tako da bo izjemno pomembno tudi seveda, da ostali igralci, tako kot so na tej tekmi, tam dodajo svoj delež. Luka sam seveda ne bo mogel takega ritma v napadu in obrambi zdržati na takem številu tekem v tako kratkem času. In tukaj že spet pridemo do te debate v globini in to, kar seveda Lakersi najbolj potrebujejo, in o tem bomo seveda tudi govorili potem še v naslednjih spacih in upajmo tudi, da seveda v kakšnih spremembah na rosterju. Za konec še enkrat, te posnetki so na voljo tudi na našem Sportinfo YouTube kanalu in vseh podcast platformah. Sportinfo je povsod ime našega kanala in za tiste, ki poslušajo
poslušate na Spotifyju ali pa Apple podcastih, bi prosil, če lahko seveda tudi dodate v ceno po možnosti 5 zvezdic, če lahko, ali pa tudi kakšno manj, bomo zadovoljni, s tem nam tudi precej pomagate. To je to, želim vam lep preostanek dneva in upam, da se potem skupaj slišimo v petek po tekmi s Horneci, kjer bomo zopet analizirali dogajanje na tekmi, mogoče pa tudi že kakšen trade. Tudi to se zna. Zdaj bo vsekakor v naslednjih 2 tednih bo največ tradeov se zgodilo, verjetno največ tik pred samim potekom tega prestopnega roka, ki je, mislim, da 2. februarja, če se ne motim. 5. februarja. Ja. No, nekaj časa je še do tam in seveda to bo tudi topika in bomo imeli tudi kakšen, če bo kakšen večji, tudi kakšen poseben space samo na temo tistega trada, če bi recimo Janis zamenjal klub ali kaj takega. Tako da upam, da se slišimo, lepo se majte in živa.